stavke jutri ne bo. Gripa položila pol Slovenije. Nov televizijski program. Jutri bo precej oblačno. Podajo 24 ur vodi Drago Balažič, šport Franci Petek, vreme pa Miran Trontelj. Dober večer, voščim. Novica dneva je, drage gledalke, spoštovani gledalci, da lahko od danes naprej gledate nov slovenski televizijski program. Državni zbor začel razpravo o lustraciji. V tem tednu naj bi bila znana usoda Litostroja, vse bolj pa se zapleta v Ljubljanskem rogu. Začelo se je podpisovanje konvencije o prepovedi min. V Kambodži smo posneli reportažo o žrtvah. Odločitev šolskega ministra o podaljšanju mandata svetu za šolstvo še naprej predmet spora. V živo iz osrednjega studija Pop TV. Gledate oddajo 24 ur, ki jo vodita Darja Zgonc in Boštjan Lajovic. Šport Nataša Briški. Dobro večer. Pozdravljeni. Začenjamo z vremenom, ki marsikomu že načenja počutje. Podpisan sporazum o jedrski elektrarni Krško. Ameriški veleposlanik v državnem zboru o vojni proti teroristom. V živo iz osrednjega studija Pop TV gledate oddajo 24 ur, ki jo vodita Tamara Vonta in Matjaž Tanko. Šport Tomaž Klemenčič. Lepo pozdravljeni. Dober večer. Slovenska in hrvaška vlada sta v Krškem podpisali meddržavni sporazum o jedrski elektrarni. Uvedbo evra v Sloveniji potrdil tudi politični vrh Unije. V prometni nesreči pri Pulju umrlo 6 ljudi. Državna maturitetna komisija v zahtevah za razveljavitev ocen iz biologije. V živo iz osrednjega studija Pop TV. Gledate oddajo 24 ur, ki jo vodi Tamara Vonta. Pozdravljeni. Voditelji držav Evropske unije so na vrhu v Bruslju dali politično podporo uvedbi evra v Sloveniji v začetku prihodnjega leta. Ukrepati je potrebno takoj. Pred Avstrijo in Nemčijo se je le vprašanje časa, kdaj boste zaprli mejo. Uredbi pa so tudi pasti. Motociklistični spor med Valentinom Rossijem in Markom Markezom je dobil tretjega akterja. Zaradi nešportnega obnašanja izguba pogodbe z Yamaho grozi Jorgeju Lorencu. Dobar dan. Bo Slovenija... Gledate oddajo 24 ur. Z vami sta Darja Zgonc in Edi Pucer. Ministrstva so med stranke bodoče Šarčeve vlade razdeljena. SMC bo dobila tako želeno gospodarsko ministrstvo. Kdo bodo novi ministri? Ljubljanska nadškofija je po več dneh molka zbrisala sporen tvit, ki je relativiziral zlorabe v ameriški rimsko-katoliški cerkvi. Od zapisa so se distancirali in dodali, da obžalujejo vse primere pedofilije. Gledate oddajo 24 ur. Z vami sta Darja Zgonc in Edi Pucer. Dobar dan. Lepo pozdravljeni. Več stvari nas povezuje, kot ločuje, je ob dnevu upora proti okupatorju poudaril predsednik Pahor. Prvi medsebojni obračun po 23 letih, ko sta kluba igrala v evropskem superpokalu. V Ligi prvakov si Real in Chelsea sploh še nista stala nasproti. V središču Ljubljane je dan boja proti okupatorju zaznamoval